V Paradi plesa spoznajte temperamentno ljubljansko-mariborsko plesno zvezo, ki tekmuje na polju športnega plesa. Zala Hauptmann in Franci Nik Visnovič sta aktualna državna prvaka v kombinaciji 10 plesov v kategoriji starejših mladincev. Trio MTP, Matevž Česen, Tijan Čehič in Petra Rauber je že četrto leto zapored organiziral poletni plesni seminar Summer Dance Intenziv, na katerem je buhtelo od plesne energije. Umetniški direktor Mariborskega baleta Edvard Kluk pa napoveduje novo sezono v znamenju baleta Plameni Pariza in Edvardovega projekta Cluster. Parada plesa, ker je dan s plesom odličen dan.